Predstavil vam bom vozilo Volkswagen Golf, letnik izdelave 2017, s 75 tisoč prevoženimi kilometri. Platišče zadaj levo je brez prask, odlično ohranjeno. Pneumatika je letnik 2017, s 7 mm profila. Prag vozila na levi strani, brez poškod, v odličnem stanju. Platišče spredaj levo, manjše površinske praskice, pneumatika je letnik 2017, s 6 mm profila. Prednji odbijač ima nekaj manjših praskic na spodnjem delu odbijača. Platišče spredaj desno je brez poškodb in brez prask. Pneumatika je letnik 2017 s 6 mm profila. Prag vozila na desni strani prav tako nepoškodovan. Manjša praskica. Platišče zadaj desno, brez poškodb, v odličnem stanju. Pneumatika letnik 2017 s 7 mm profila. Zadnji odbijač ima manjše površinske praskice. Zadnji izpušni lonec je brez poškodb, v odličnem stanju, z nekaj zelo manjše površinske korozije. Zadaj desno, vzmet ter blažilnik, oboje v odličnem stanju. Prema zadaj odlično ohranjena, brez poškodb. Na levi strani vzmet ter blažilnik, tudi odlično ohranjena. Rezervoar za gorivo je brez poškodb in odlično ohranjen. Zaščita podvozja na levi strani in na desni strani. Vse je odlično ohranjeno. Prav tako ponjava pod motorjem, brez poškodb. Spredaj levo roka, končniki, manšete ter vzmetenje. Vse v odličnem stanju. Prav tako na desni strani roka, končniki, manšete ter vzmetenje. Vse odlično ohranjeno.